zaključnem drugem krogu volitev za predsednika republike. Seveda se tako pomembnemu dogodku tudi zbor za republiko ni mogel izogniti. Zato posredujemo tudi naša stališča. Vsake volitve in seveda tudi volitve, zlasti volitve predsednika republike, pomenijo slavje demokracije. Pomenijo zmago demokracije. Zato zbor za republiko poziva vse volivce in vse volivke k čim bolj številčni udeležbi na teh volitvah. Kajti nizka volilna udeležba pomeni odmik od demokracije. Če je zelo nizka, lahko tudi to pomeni skoraj da porav demokracije. Zato resnično pozivamo vse volivce, vse volilno telo, naj gredo vsi na volišče in naj svojo opredelitev opravijo po svoji mesti. S tem, da gremo na volitve, tudi izkazimo svojo pripadnost svobodni demokratični družbi in demokratičnim svoboščinam, vsakdo pa naj se odloči in ne glasuje na volišču v skladu s svojo odločitvijo. Če so volitve zmaga demokracije, potem je pa nasilje zakon demokracije. Zato nas zelo skrbijo dogodki, ki so se zgodili včeraj, nasilni dogodki pred državnimi institucijami. Nasilje nikdar ne porobi ničesar dobrega. Nasilje, če se spomnimo v žalostno zgodovino 20. stoletja, je vedno prineslo vzpon totalitarnih režimov ali jim je celo tlakovalo pot in dolgotrajno zaznamovalo usodo držav in ljudi, kjer je nasilje povzročilo tudi temu srednjemu. Zato je treba izrecno poudariti, da je treba spoštovati pravno državo, zbor za republiko, izraziti zaskrbljenost zaradi uličnega nasilja. Treba je posebej povedati tudi to, da so seveda vsake demonstracije in vsako izražanje in zbiranje na javnih prostorih je legitimno, to da mora potegati v skladu z veljavnimi pravili. To pa pomeni, da mora biti vnaprej prijavljeno pristojnim državnim organom, da je treba povedati, kdo so organizatorji in da morajo vsi tudi prevzeti odgovornost, da ne prihaja do nasilnih dejanj in da uničevanja javne in zasebne lastnine. Namigi, da bi se utegnili takšna dejanja prenesti tudi v Ljubljano, ne glede na to proti komu, tudi če gre za zborjevanje v tem trenutku proti ljubljanskemu županu, je ravno tako, če ni prijavljeno, je nezakonito in vsako nasilje je ravno tako nezakonito proti komorkoli ukrejeno proti veliko institucij. Pravna država je tista, ki je dala jasen okvir zakonitega in nezakonitega. Ponovno rečem, da seveda tudi razumemo stisko ljudi, ki lahko pripelje do nerazumnih dejanj, vrne treba povedati tudi to, da nasilje nikdar ne pomeni rešitev, ampak da se po teh izbruhih nasilja seveda začne vrteti špirala nazadovanja, ki socialne stiske še poglablja in še povečuje. Nenazadnje je Slovenija v tem trenutku na dobri poti, da izide iz krize, v kateri se je našla, kajti, poglejte, vse reforme okrepe vlade, Evropska unija in druge mednarodne politične institucije odločno podpirajo, kar pomeni, da smo na pravi poti, da lahko pričakujemo izboljšanja, seveda pa takšna excesna dejanja nas lahko pahnejo v nepreseljiv vrtinjak, ki si ga gotovo nihče ne želi in ki bi ga kasneje zelo obžalovali.